Mislim, da je to pač, vsaj do mene, zelo žaljivo, da se pač govori o tem, da bi kdorkoli manj delal v javnem sektorju, zato dela izven, ker sem mnenja, da pač, če je nekdo tak, da dela veliko, bo delal veliko v javnem in potem v svojem prostem času tudi izven. Ne vidim, zakaj pač ne bi smel nekdo delati v javnem sektorju in v svojem prostem času pač delati, kar želi, pač prosto razpolagati svojim prostim časom. Meni se zdi to popolnoma nepojmljivo, sploh, ker je lahko, ne vem, mati 2-3 otrok v popoldanskem času dosti bolj obremenjena, dosti bolj zaposlena kot mlajši zdravnik, ki pač zaključi delo v javnem sektorju in je potem cel dan popolnoma prost, in tudi če dela 2, 3, 4, 6 ur popoldne, je lahko še vedno dosti manj obremenjen kot nekdo, ki ima pač svojca, ki ima zdravstvene težave ali majhne otroke, več majhnih otrok. Tako da je po mojem tako omejevanje zelo škodljivo in bo to prineslo samo negativne posledice. V italijanskem zdravstvenem sistemu je pojem, da bi omejili delo izven javnih zavodov, nekaj povsem nepojmljivega. V Italiji velja, da imajo zdravniki pravico do dela kjerkoli želijo, kolikor želijo. Če se odločijo za to, da delajo samo v javnem zavodu, so za to potem ustrezno nagrajeni. Imajo v bistvu dodatne nagrade, tako na mesečni kot na letni ravni, in v bistvu imajo potem lahko dodatna napredovanja na račun tega. Zelo mi je žal predvsem za mlajše kolege, saj sem sam opravil že dovolj posegov, da lahko delam suvereno na večini področji. Tisti, ki pa tega niso še tega dosegli, bodo verjetno izgubili mentorje, bodo izgubili starejše kolege. Da če bo šlo to v taki obliki skozi, se bo stanje v javnih zavodih precej poslabšalo, sploh na mojem področju in podobnih področjih, kjer je možnost dela izven zavoda precejšnja. Predvsem sem prepričan, da bodo stran šli najboljši, najbolj aktivni, najbolj podjetni tudi zdravniki, ki si bodo pač svoje življenje ustvarili izven javnega sektorja. Mislim, da pač bo marsikatera stroka obubožala, na koncu največ bodo plačali sami pacienti, ker bodo morali svojega žepa kriti stroške za storitve, ki jih sedaj dobijo na zelo visoki ravni v javnem sektorju.